Ultrazvok je, kot je kolegica rekla, osebna nova oprema vsakega zdravnika, za žepni model. Torej pomeni, učiti se mora tudi vsak na aparatu sam. Ne gre za skupinsko učenje, neke delavnice, to je vse preživeto. Vsak študent mora sam ure in ure delati na umetnih, na fantomih, kasneje potem na pacijentu. Torej, ker gre za individualno, dolgotrajno delo, rabimo toliko mašin, da pije vsak študent v kurikulumu 6 let večkrat do dela.